Vizije 2011! Vedne smo videli 10 predstav, ki jih je izbral selektor Marko Bratuš in 5 rock skupin. Čakaj, kje je že ta prva predstava, kako se že klicala? Inferno. A ja, točno, spomneš? Kaj je bilo za moja ja? Še če remađa, no se ne ne. Kaj je bilo za moja ja, lovo? Autobusi. Druga je bila? Čas moj. Jaz sem stara in sem posebna. Ne, nisi, jaz sem Primož. Jaz sem stara in sem posebna. In ne maram modernega sveta. Jaz sem Primož. Žrtve je treba umakniti. Moram nekaj spomeni. Kaj že? Ha ha ha!
Joj, kad sam bila mlada. Imao sam tako lijepe cipele. A dobri su i sad, ajde. Samo, no mu vidio. Bit muve! Utaraj! Čak, ja nisam bljaši neke rok vizija. Ma su ble? Farba je blak. The Walters. Ne. Najboljša pa najbolj stopajoče,
pa vendar ne smatramo, da ste vsi na nek način nagrajeni. Ampak zdaj bom to strokovno tudi prebrala, tako da se bo slišalo. Skratka, do tega zaključka smo prišli zato, ker mislimo, da je vsaka predstava in vsak glasbeni nastop je nek unikum zase. Vsaka nosi svojo poetiko, ki je neprimerljiva z nobeno drugo. Videne predstave so nas popeljale skozi klasične tekste in avtorske projekte, ki zajemajo problematiko odraščajočega človeka in reflektirajo čas, v katerem živimo. Razmišljajo o identiteti, o virtualnem svetu, o umeščenosti in ustrojenosti v svetu in ne nazadnje tudi o svoji intimi. Vsi v žiri smo mnenja, ne glede na nagrade, ki jih bomo podelili, in to ne bo to lažno, ampak res pobuda, da ste v bistvu vsi glasbeniki in gledališčniki, tisti, ki boste nocoj, treba danes odšli s papirem v roki ali brez, nagrajeni že v samem začetku svojo kreativnostjo, zagonom, žarom, svojo izpovednostjo, talentom in pogumom. In to so presežki vsakem izmed vas, ki jih neizmerno cenimo in spoštujemo. Dokazali ste, da tudi v današnjem atomiziranem svetu še obstajajo posamezniki in skupine, ki se prizadevajo, da ne bi postali upogljiva horda s plašnicami na očeh, temveč ljudje, ki jih ni strah razmišljati na glas. S svojimi vizijami ustvarjate novo glasbo in novo gledališče, zato ga vsi mi iskreno čestitamo. Thank you.
Mašin iz Tične. Za energičen, zelo navdahnjen, kompakten nastop, ki je tudi zvočno presegel in se z avtorskimi komadi zelo približal bazičnemu rock'n'rollu 70. Z natančnostjo in držnostjo vsakega posameznika pa so tudi vizualno pregledeli dober performans. Gledališki izraz dobi zbora, moderno stilizirano igro, fragmentirano dramaturgijo.
Kljub raznolikosti pristop znotraj celote pa je predstava ostala kompaktna kot dobro in pregrinano platno. Z obvladanjem Mateja igralci in ustvarjalci stkajo brezčasni portret Dorijana Graya. Simbolno napita in prekipevajoča v razgaljanju stepil sodobnosti, v iskanju izgradnje novega človeka, ki bo krval pod kožo in ki ne bo več dihal z osmrtnico na pljuči. Vse to so simboli, ki inovativno in sveže, morda tudi surovo s prstom kažejo na naš čas. Predstava je presežna tudi v nekaterih igralskih dosežkih, ki že mejijo na osebno izpovedni manifest in zapuščajo polje artificialnega. Ali bomo sposobni stopiti z naših pokošnjakov, pa bo povedal samo čas. Nagrade za najbolj inovativno predstavo, torej dobi čas.
Slovensko narodno gledališče, kulturni dom in gimnazija Nova Gorica. In vsi ostali. Še naše žirije, en aplavz za žirije. Hvala.